odsev zgodovinskih ovinkov na dveh popolnoma različnih motociklih pokaže tisto, kar žene prvake. Strast do vožnje stroja po idealni liniji. Kljub prepadu v tehnologiji in zmogljivostih sta Vladimir in Boštjan od Podlipe do Smrečja pokazala bit tistega, kar je pred 100 leti gnalo može v bitko stotinkavi, nasprotniki, cesto, strojem in samim seboj. Draž biti prvak, ukrotiti hitrost in zmagati je gorivo, ki napaja razvoj ter dirkače. Strast živi. Motociklistika naprej.